Eno skupno vprašanje za vse goste. Kako vi ocenjujete stanje človekovih pravic v Sloveniji trenutno? Na splošno. Vi kar povejte. Lep pozdrav najprej. Sem skupaj. Moram reči, da se zelo pridružujem temu mnenju in uvodu, ki ste ga sami povedali in ki ga je tudi varuhinja človekovih pravic gospa Čebaškova pri obravnavi poročila izpostavila. To se pravi, svet, na svetu se kršijo pravice in zrelost družbe je odvisna od tega, kako jih zna sanirati, te kršitve, kako jim je lahko kos in ali jih opaziti. Po eni strani v preteklosti mora biti res ni bilo toliko senzibilnosti tudi v našem prostoru in toliko govora. In časih kdo misli, da je zaradi tega, ker je ta tema bolj na dnevnem redu, da je pravic kršenih več kot sicer. Jaz mislim, da jih smo, da je zrelost družbe in tudi naše v tem, da jih bolj opažamo in da ko jih opažamo, tudi o njih govorimo. Ne vedno uspešno, konec koncev neke temeljne, ne, na listi najbolj kršenih pravic v vsakem poročilu že preveč let so vprašanje Romov, vprašanje izbrisanih, in vprašanje nasilja. Kako vas najprej lepo pozdravljam, vse skupaj hvala za povabilo. Poglejte, jaz bi takole rekel. Slovenija je priznana demokratična država, tudi pravna država. To pomeni, da nam tujina, se pravi, tako Evropska unija, kot tudi širši svet priznava nek status, tudi če sami želimo, a ne torej neke države, ki tudi spoštuje človekove pravice. Zdaj seveda, kot je gospa Šerca povedala lepo, nismo popolni, imamo kar nekaj zelo temnih madežev v tej naši zgodbi človekovih pravicah, ki so omenjeni in verjetno se bodo še pojavljali, ampak to je neka dinamika, ki je značilna za vsako demokratično državo, vsaka ima probleme, vsaka ima neke določene kršitve človekovih pravic, ki so morda veliko bolj kritične, neke pač jih spoštuje bolje. Ne? Jaz bi tako rekel, ko govorimo o človekovih pravicah, in gremo tudi na slovenski primer, je treba tudi razlikovati različne vrste teh pravic. Namreč, če pomislimo, neka prva generacija teh pravic, ki so se razvile že tam v 17. 18. stoletju z liberalno državo, tako imenovane klasične pravice, a ne človeka in državljana, so le, po mojem mnenju, še vedno tisti temelj, tako za demokracijo, kot za veliko neko osnovno medsebojno sožitje. To se pravi, tiste, ki varujejo naše življenje, ki varujejo državljana v kazenskih in podobnih postopkih pred represivnimi tudi državnimi organi, ki nam zagotavljajo neko lastnino, neko svobodo mišljenja, gibanja, združevanja in podobno, še vedno te temeljne osebne in politične pravice so po mojem jedro vsake demokratične družbe. Ne vem, če bo ravno lepo, ampak mogoče bi pa res se ta hip spomnila na to, kako smo pred skoraj 30 leti občutili življenje. Jaz sem na pravosodnem izpitu bila vprašana, zelo zanimivo, takrat niti jaz, niti nihče drug ni vedel, s čim se bom ukvarjala, koliko spolnih zlorab sem že srečala, torej v tem pripravništvu, in sem rekla, da dva primera. Danes mislim, da niti osnovno šolec, že skoraj v vrtcu bi znali otroci povedali tega veliko, torej se je v teh letih na področju, to so nedvomno tudi kršitve človekovih pravic do zasebnega življenja, življenja brez nasilja, do svobode odločanja na številnih področjih, torej toliko spremenilo, da smo tako kot sta rekla, že oba predgovornika, resnično drugačni. Vsak dan bolj obveščeni, bolj osveščeni, tudi pripravljeni govoriti o nekaterih temnih plateh življenja, nekatere pač so tudi posledica odbijanja vsega tega in prikazov v medijih. Zadnjič, torej nekaj dni nazaj, vi ste bili ravno na tej vdaji, jaz sem bolj zaključen videla, sem prišla domov trenja po smrti iz Obostrovnice, a ne, in se je govorilo o napadih na sodnike, policiste in seveda tudi na zdravstvene delavce, je bila tista črta, torej vprašanja, ali se počutimo varni, tako strašna, mislim, da se je gibala malo po 90%. In tisti večer, pravzaprav bi najbrž marsikdo, ko bi šel po mestu ali pa kjerkoli druge, se kar oziral
ker bi se skoraj bal, da bo napaden in da se mu bo nek